skúčiteľ. Najzdržijo obramba, vemo, kako pomembni so te začetki za tri glavane. Ja, včeraj igralec manj ni bil njih najboljši, tako da upam, da bo danes boljši. Ja, tudi so Mađari dvešče izkoristili igralca več, na koncu Krištof Vajs. 6 na 6 v obrambo. Ja, da se nam ne pojavlja to, Popović izključen. Še ena hitra akcija za Mađare z igralcem več. Ja, in znova brez večjih težav do zadetka Mađari. Še enkrat spristiti za prvi zadetek, ki bo dal nekaj samozavesti Triglavanom. Odličen gol, čudovit zadetek Jana Justina. Ja, res je. Lepa priložnost za izenačenje proti Mađarom. To so te napake, ki se ne bi smele dogajati. Ja, dejansko pet takih napak, pet napadov in hitro se nabere kakšen zadetek, sploh če pride potem do proti napadov in takih lahkih golov, kot ga je sedaj dosegal znova Ander Paunović. Še ena odlična akcija Mađarov, dobra podaja strani prekrška Popovića, a hiter proti napad se obeta Mađarom. So sodniki pustili prednost, tokrat ne. Tokrat ne. Takole je sam vse skupaj speljal. Paunović pa... Ja, zelo daleč stojijo. Cerar, daleč so res od vrat vaterpolisti Triglava. Tule je odlična priložnost, to je akcija, ki jo je moč označiti kot odlično, sploh, ker je strel. Ja, sej bom rekel to, oni se tako poznajo, tako da, evo, fina naveza. Ne nazadnje sta bila oba tudi del Evropskega prvenstva lani v Burgasu, Evropskega prvenstva do 15 let, Jaša Lah, Aleksandar Paunović, pa tudi Aleksandar Cerar, trije vrhunski vaterpolisti, ki to tako pri Mađarih kot pri Triglavani domači igravci. Tule pa še ena hitra, bliskovita akcija Mađarov, res blet. Hitra akcija. Hitra akcija Budimpešte in zadetek znova za Mađare prispev. Akcija Triglava. Še je lahko nevarno, prekršek in tole mora biti. Peterec, ja. Pet metrov, kako pa... Lep gol, bravo. Ko pa igralec ni neki stopov da na našem vaterpolu. Izključitev. In takoj so jo izkoristili Mađari z prvo. Ja, tole med tem nova akcija za vaterpoliste Budimpešte. Pa še en zadetek za Mađare. Paziti moramo seveda pri Triglavu, da ne bi popolnoma popustili v tem tretjem delu. Dobro v obrambi, Jan Justin ni dopustil hitre akcije. Vseeno Mađari do priložnosti za lahko gol. Hitro je bilo potrebno reševati tole akcijo. Podaja potem proti Jaši Lahu, ki tokrat ni uspel doseči zadetka, ostaja 11-3. Ja, pomembno je, da se čim prej in čim hitreje vrnejo v ta prostor pred golmana. Ampak vidimo, da to Mađari zelo hitro in spretno pač izkoriščajo. Še en zadetek Mađarov, znova hitra akcija in zadetek tokrat Maherčana, ki se je kot kaže razigral v nadaljevanju. 5 sekund. Ja, tole bo sedaj priložno za strel Gostića. Moral je sprožiti, Gostić ob izteku napada. Ostaja torej 13-3, hiter proti napad pa znova za Mađare in to nima kaj veliko storiti. Jure Beton, še en zadetek, uplavati v prazen prostor, eden izmed Mađarov. Pa podaja na centra, samo prekršek.
In še en lep zadetek, ki ga je prispeval najboljši strelec. Ja, tudi zanj težka naloga braniti proti tem vrhunskim mađarskim vaterpolistom. Spet Mađari preblizu, preblizu in se pravim, to je nemogoče obraniti. Se pravi, bom tako rekel... Ono pokazala svojo superiornost. Ja, jaz bi tudi rad videl, ker vem, koliko je pomembna obramba, še kakšno dobro obrambo, kolektivno. Tule smo bili blizu, vseeno pa izključitev in ja, brez večjih težav Mađari do unovičnega zadetka. Tole je tretji gol. Ja, moram... Z namenom vreči žogo kot doseči gol. Moram omeniti, da tukaj Aljaž Štropan igra, mislim, da z načetnim kolenom, tako da se je tukaj zelo dobro videl, da se ni mogel dobro dvigniti in streliti, čeprav ima ta igralec res odličen strel, zna tudi z take razdalje. Tako da bo se, upam, da se bo to na tej ravni tudi uredilo in tam se bo videl, to se pravi, kaj te tekme so prinesle, kakšen je napredek za naprej. Pospremimo tole akcije Upovana. Četrti gol, tule je končno zadetek Triglavanov, četrti gol je prispeval. Gledalci zadovoljni, no? Ja, slišali smo kar nekaj dobrih komentarjev, predvsem na to, da se lahko vaterpolo spremlja v takšni dobri resoluciji v HD tehniki. Dejali smo marsikaj bi bilo še možno, če bi seveda dopuščale same razmere in... So tiste pač pomemben člen te verige. Ja, kot je izpostavil tudi vodja organizacijskega odbora turnirja Tadej Peranovič, potem, ko je bilo jasno, da bo letošnja sezona nekoliko drugačna, da najbrž lahko Triglav ostane brez kupice tekem, ki jih je imel v preteklem letu, so se odločili za organizacijo takega turnirja, kar je bila seveda predvsem. Da, tudi v teh časih organizirati turnir na taki ravni, to se pravi še enkrat no, pohvalja organizatorju. Res. In mislim, da pohvale dežujejo tudi z drugih strani, strani vseh klubov, ki so prisotni tule v Kranju. Priložnost in gol, da, lepo, da. Čud. In tule še en zadetek za Mađare. 21. gol.